lahko pa imamo, posnamem kako kruh po kovcah lovi. Tole je pa najnov pomagač. Aleš je tale trening zares vzel. Še ena dobrota izpod Eminih rok. Malo loviš, pa malo laufaš, pa se ti vdira do kolen, pa take stvari. Ponovno dobrodošli na planini Šija. O, ko piha je. Evo, tole so fantje iz Borovnice. Sem imel pozdu zdale. Malo se pa še vidi od sončnega zahoda. Živijo, tole je kanal V naravo, jaz sem Peter. Sem Ema. In gremo na kovce. Biti brzo plzačica Valentina Ašič. Zdaj smo prišli pa do ledu in je treba tudi tega malo obuti. Ampak je pa res ta prav led, tako da gremo še malo rikvrc. Aleš je že orank izurjen v temle. Zdaj jih pa še zategnemo malo. Ja, samo ne na tem ledu. Zdaj se pa začela akcija. Aleš je malo Švica, čeprav nič ne hodimo. Smo prišli kar lepo visok, tako da dobro sva ketne gor dala. Drugač pa takole na planini smo že. Je kar polhen prtlažnik. Med počitkom lahko pa imamo, posnamem kako kruh po kovcah lovi. Prva stvar je ogenj. Druga stvar je čajček. Do vsem skupaj je pa še Aleš zakurbil agregat. So pa udobne, ker ima tako kaj je to, volno noter? Volno, ja. Nekaj za ta prvo lakoto, če kdo pride. Ima se javlja, da bo čebulo zrihtala. Tole je pa najnov pomagač. Bošo mašina. Multipraktik, tako kot sem rekel par videov nazaj, da rabimo eno pomoč. In Smo jo dobili. smo dobili. Drugače pa Bošo Multitalent 8. Ima en kup priključkov, ampak danes sva samo tole gor prinesla pa za krompir lupati. Oziroma ne lupati, ampak rezati. Jaz sem se lotil pa še žgancev, tako da bomo imeli nekaj za jesti. Takoj po žgancih pa še zele oziroma dušena repa. Se še odločimo kva. Ja, Ema bo pa gobovo juhto naredila za danes. Pol jutr, ko bo pa lep dan, bomo imeli pa pač tudi gobovo juhco, pa kva ričet, pa joto, pa tudi pasel bomo delali seveda. Vse bomo imeli. Vabljeni. Že lepo diši. Da vidimo, kako bo. Nekaj ne bo. Mora pogledati, kako dela. Deva, problem je sam, ker pot, da sem mislila to delati, čeprav se klop, sem en del doma pozabil, tako da zdaj malo improviziramo. Mogoče malo prepolhne. Ura bo kmalu 11, tako da v kuhinji sta stvari kar pod kontrolo, gostov ni.
Tako da si bo prvošla zajtrk. Da boste v društvu ponosni na gospodarja. Delovan. Ker sem primir, ne? Mogo takrat, ko... Nisem se že videl, koliko si oddelal, koliko si že naredil. Ja, še malo bom pa šel počivati. So pa vremenari spet malo z napovedjo zgrešilno. Grejo tamle, dva gresta gor, tako da prvi gost je danes, gremo pa panoramo pogledati. Julici so pa v megli. Kako že prav, Peter? Zaslužen zajtrk, a? Aleš je pa na kondicijskih pripravah. Gor pa dol nos. Ja, treniram za šerpo. Ja. In tole ima še dol za znost. Aleš je tale trening zares vzel. A bi naredil sprejemce za šerpo? Po mojem, da bi, da tole je pa že ta količina. Nič. Peter, dobro dele. Enako. Srečno dol. Borut je spet priletel naokoli. Pa kot tebi že ime? Saša, Pa Saša iz Tržiča. Tržiča. In tako da ste vsak vikend tle, stalne stranke. Skoraj, zadnje čase pa res. Pa še prav, da si bil v prejšnjem videu, da si bil v redu, tako da smo ponovili tole vajo. Tako da zdaj smo pogledali tisti video, je izpadal v redu, tako da smo rekli, lej, ponovi vajo. Ja. To. Ja. Super, ej. Hvala vama. Ja. Še ena dobrota izpod Eminih rok. Par ur od zajtrka, tako da zasluženo kosilo. Danes kisla repa, dušena repa z žganci. Res je dober. Mislila, da danes ne bo snežil, ampak je vsem prišel oblak s snegom. Pa grem še malo dneva ujet. Pa skočim kele gor do križa, pa kar po gozdu šel malo dol, ke proči, pa pol sem nazaj. Spotoma pa še agregat ugasnem. Ene parih je danes prišel z idejo, semle gor, da bi šli proti velikemu vrhu, oziroma vsaj proti Kovce gori, ampak v bistvu gor do konca travnika shojen, pa ni več, tako da so vsi po mojem da pametno obupali. Jaz grem pa tudi malo kele gor se, če ne drugega se malo vzdihat. Prav tako lepo sneži, čista tišina. Neverjetno je. Ob koncu jase, oziroma planine, pa je skrat desno šel. Tole pa še pogled navzdol. Kako so lepe, rahlo pobeljene smreke, a? Ta del, ko greš pa tako kar off-road, pa se malo loviš, pa malo laufaš, pa se ti vdira do kolen, pa take stvari. Evo, se mi že do kolen vdira. To mi je pa tok top, ej. To najbolj pozimi pogrešam tam v okolici Borovnice. Kakšnih 15 let nazaj je to še bilo, pa mogoče 10 tudi. Da je zadnjih 5 let pa nič več. Tole bo prav čista romantika, se vidi, da je danes Valentinovo. Tole, če ne prepoznate, mravljiše in ena luknja noter. In kakor me je ene 2 leti nazaj podučil gospod Lojs, to en ptič dela. In je on, kot sem ga videl, sem rekel, je čez položil, da
da ptič ne more zraven, ker drugače lahko uniči mravljišče. Tako da zdaj bom jaz isto naredil. Jaz mislim, da bo. Aha, tole zdaj. Tukaj levo gor je šija, ta spodnja planina, pa ne vem, kako se točno imenuje. Tako da enkrat le dol šel, pa gor na šijo, pa nazaj. Tukaj znam pa tudi kakšen plaz dol preleteti. Ampak zdaj po mojem še premalo snega. Sem prišel na pot, sledi od motornih sank, pa tudi ene dva sta se že sprehajala tle. Ponovno dobrodošli na planini Šija. Če bi hotel še naprej iti, je pol planina Pungrad, pa ne vem, je še kakšno vmes, zadnja je pa dolga Niva, ampak imam za zdajle zadost, pa še mi sem rekel, da bom v eni urci nazaj, pa nočem, da jo skrbi. Zdaj gor grede, mi je tlele vroče ratalo, tako da sem se slekel in pol je najbolj kar pustiti kolecujne. Saj jaz jih pustim dostikrat, če vem, da že po isti poti nazaj. Zdaj jih bom pa pobral. Smer prihoda, tole pa smer odhoda. Že nazaj na Kovcah. Me pa medtem tudi že Ema klicala. In takole, ko greste kakšne take stvari, ki so mogoče malo, ke so take okoliščine, no. Ali pa sploh nasploh, ko greste v hribe, je zelo fejst nekomu povedati, kam greste, pa če se do takrat ne vrneš, da te pokliče oziroma da se te pogreša, če si pogrešana. Še 3 minute. Tudi Ema je šla malo na zrak. So rekli, da bomo nekaj v čeveljčkih povedali, ka prejšnjič nisva. Zdaj so že kar sprobani, se pravi, drug vikend jih imava. In moram reči, da mi je zelo všeč, presenetljivo topli so mi tudi, no. Pa kar je super, tudi če imaš tople nogavice. Prejšnjič mi je bilo prav vroče mi je bilo, no, v njih, ker sem imel toliko tople nogavice, ampak vse nisem pa zašvical, kar je super. To pa je zaradi pač naravnih materialov in vsega tega, volne noter. Meni so všeč in se veselim, da jih bom skozi dol nesel, da jih bom tudi tako uporabljal, ne samo noter, ker so ful lepi. Ja, mislim, se ne moram nič drugega kaj dosti povedati. Zdijo se mi ful udobni, to sem že zadnjič ugotovila. Mehki, taki, všeč mi je tudi res ta občutek volne, ki je noter. In se lahko sam strinjam s tem, da ja, v primerjavi z 2 drugima čevljema, ki sem jih imela pred tem, sem v bistvu vsakič se prepotila, v teh pa se nisem. In mi je res fajn. Pa guma res neverjetno dobro prime. Ja, podplat je nek, ne vem, zasnovan, da ne drsi na nobeni površini, razen na ledu. To. Jaz sem ful zadovoljna. Zdaj gremo pa kuhat. Se pa veselim tudi sprobati tam na začetek spomlači kakšne gorske
Pohodniški. pohodniške barefoot, njihove. Od Pro Alpa. Ful dobro izgledajo, sem čisto navdušena zanj, sem bila tam in sem presenečena navdušena. Ja. So pa meni, kar mi je itak najbolj všeč od vsega, to, da so v Sloveniji narejene, pa da je res kvaliteta. Tako da, ker v lanski sezoni, na primer, sem jaz uničil ene 7 teh bosonogih superg od Zero Shoes. Tako da letos smo hoteli sprobati, pa mislim, da bom kakšne manj uničil. Drugi rezultat, zelo lep prenos bokov pri samem odskoku, ohranijo vse energijo, s tem pa ni izgubljal višine in zaradi tega zdajle čakamo zdajle Anžeta Laniška. Kako pomemben je bil njegov delež na mešani ekipni tekmi. In zdaj zaželimo srečo Domnu Prevcu, prvi set. Dajmo pogled, če kva ima ustvarja. Zdaj je zjutraj skuhala oziroma prepražila. Tukaj je pa še jota za jutr. Jota pa kar takoj na hlajenje. Tomašaka, če želi napasti Rena Nikajda, potem mora skočiti prek 140 metrov, to je jasno. Tule je Doman. Prvo, da je točen, da bo dobro. Grem. Doman, zdaj je Doman prej. Bravo, to je to. Prevci ima olimpijsko medaljo. Medalja je zagotovljena. Kakšen lep zaključek dneva je. Čestitke Domnu za zlato medaljo. Zemo so vse pripravila zjutraj. Zjutraj imamo za narediti še pasulj, dokončatno fižol izkuhan, pa korenje dobiva jutr, tako da ga sam dodava še fižolu pa krompirju. Potem eno porcijo žgancov, po mojem, bo še treba narediti. To, po mojem, da je to. Pomoč dobiva in tudi vreme se obljublja, da bo zelo lepo in posledično tudi veliko ljudi. In bomo poskrbeli, da bodo ti nasmejani. Se vidimo jutri, lahko noč. Dobro jutro. Najbrž ste videli v prvem jutranjem posnetku, kako zunaj piha. In ko sem prišel sem dol, prav presenečen sem bil, kako tale peč se ohladila. Izgleda, da je veter tako hladil, ker ponovadi je zjutraj, ko prideš, še zelo vroča. Včeraj je bila ful vroča, zdaj pa sem še mlačna. Tako da sem šel, prva stvar, ko sem šel, še preden sem se šel jaz rihtat, sem šel za kurtno. In tudi tista peč tam v šanku, mislim, da ne bo delala, ker skozi dimnik nazaj noter tolče. Znači, zdaj se grem pa zrihtat. Gremo razgled pogledat. O, kako tiho je. Ponovadi se mi zdi, da je kar malo hišo premikal. Je pa super, ker je sneg zdrsel s strehe. Da moram pa še agregat vžgati.
Tako kot sem že včeraj rekel, so večino del večer naredila, danes so sam stvari pogrela, pa žgance treba še narediti, pasol pa verjetno ne bo naredila. No. Ker glede na vreme zunaj predvidevam, da ne bo ful navala. Spet sem zmagal, ej. Gledam, kva se ta moka drugače obnaša, pa malo drugačne. Pokusane, ni zadišala tako. Ne gotovim, da sem dal jaz perjeno moko noter. Embalaža skoraj ista in ko sem naredil perjene žgance po koroško in moram reči, da so kar dobri. Moram se treba še ajdove narediti. Zemo so dobila pomoč, Daniel, od Deme prijatelj in zdaj sva hitro ugotovila, da ima tudi skupno znance oziroma prijatelje, tako da svet zelo majhen. Se takoj se lotil dela, tam mravljca. Še malo pomoči. Kakšna lepa lička rdeča, a? Evo, tole so fantje iz Borovnice. Pozdravljeni. A ste od Aleša, v bistvu od Aleša, Borovniškega Aleša sosedje podivata? Ja, mi dva sva, ja. Jaz sem pa malo bolj stran, 2 No, v glavnem, to je vse tam na vas. So prišli malo malo smo karavanke prišli spremeniti okolje. Ja. Malo na zimsko idilo. Vidite, da dva je čisto brile, en se pa ni dal. To pa raste z mano že kar nekaj cajta. Spet so obiski prišli. Ene poznate, ene še ne. Pa ko ste bolj Borničani ali Borničani, Bohinjci ali Iza Star? Ja, Ljubljančani, tako da malo mešano. To je to, kar imamo od lepega sončnega dne. Da se kar nekaj cajta nismo slišali, ko je bila akcija. Tole sem pa mogel prijeti posneti. Ura je 2:30, sem imel post do zdaj. No, saj sem malo probaval, ampak ta prav obrok. Počasi se prazne in bomo začeli, oziroma malo smo pavzico vzeli, pa spravljati treba. Zdaj si bo pa še ima prvo šla zaslužen obrok, pa pavzo. Da vidim, kakšno gobo juho si skuhala. Jaz sem imel joto z joto, pa še gobo juho žgance. Čist malo je še ostalo, bliza ene 4 žlice. Prvič sem imel zdaj gobo juho žganci, oziroma gobo juho, verjetno ne zadnjič. Po mojem tudi ne, mislim, da je kar dober sok mislim. Ja. Tudi ta je brez kakšne moke in teh stvari, vse zelenjavo, gobe in začimbe. Tudi to. Bravo ima. Ja, recepta pa mi zda. Ja. Smo že mislili, da je konc z vsem, da se je Drugi spraznil, pa je spet en val, tako da danes nam pa zgleda, ne bo čist nič hrane ostalo, da bomo polizali vse. Zdaj šel dol pogledat za zališče. Daniel se je čisto namočil tle noter. Počasi se vse pomerja. Pa tudi sonček gre počasi, bo šel vzet, no. Še kakšna urca. Se že prav hudo vidi, kako je dan daljši, kot je bil. Je pa videti, da so špuro gor delali, na veliki vrh. Malo se pa še vidi od sončnega zahoda. Mi smo pripravljeni za v dolino. Diam! Deresce smo sneli,
Zdaj pa lepo po cesti še do avta. Še zaključek je ostal, čeprav v realnosti bomo mi mogli še dol prijeti, ampak boste tole kasneje videli. Danes kar naporen dan. Smo, koliko je zdaj ura? Ne, pol šestih? Ne, toliko še ni. Eno tam proti šestih nekje, no. V glavnem smo kar garali do zdajle, pa tudi veliko zadovoljnih gostov je šlo danes od nas, no. Tako da, hvala ekipi za pomoč, za vse. Kako je bilo vam? Dober, ja, Daniel. Če mama pa oča ne bila na misiji danes, bi ga odkržiti klele. To pa res je. Dober je bilo, ja. Super sem. Ja, res fajn, da nas je bilo 5 danes. Je bilo kar potrebno. Pa za spremembo nam čist popolnoma nič hrane ni ostalo. Tako da gremo lačni v dolino. Ja, prav res, še za nas ni. Je dobro, da sem jaz toliko prej jedel tisto joto, da kapolj bi sigurno prodali. Drugače pa ful zanimiv dan je bil v smislu vremena, ne, tako, ker smo mislili, da nam nobenega ful je pihal, celo noč je tako pihal, da ja, sem nekako se kar malo bala, da v kakšno streho odvignili. Ampak vseeno se je izkazalo, da so ljudje računali na sonček, ki se je pol kasneje tudi pokazal, ja. Ampak dejansko je tako, če je prejšnji dan napoved lepa, pol ljudje pride v hribe, ne. Pa tudi, če gor vreme ni najboljš, če pa napoved slabša, pa je pol gor v bistvu sonce, oziroma tle na primer sonce, pa ljudi ni, zato ker se že prejšnji dan tako odločijo. Da, ja. Danes smo imeli polno. Tisti, ki so prvi dopoldne prišli, oni so kar prlaufali noter, kaj zun toliko pihali. Kolovama? Ja, midva so danes prišla in sicer res v tem najhujšem vetru, sploh ta zadnja ravnina do Koče, to je bilo, mene kar predstavlja levo, desno. Res se težko predstavljaš, da lahko tako piha. Ampak delo v Koči je pa super, res. Energija je ta prava. Dela ne zmanjka. Ne, dela res ne zmanjka, ne. Ampak lej, super. Pa, jaz sem, ne vem, če sem danes rekel na video, ampak po noč sem se zbudil, sem mislil, da je potresa, ne. Ker je toliko pihal, da se kar bajta tresla, ne. Ker res ne, to moraš prav občutiti. Tale karavanški fen orang potegne. Mami? Ja, nadelali smo se. Bolj sonca smo bolj malo videli. Ja, sonca smo bolj malo videli, res je. Zdaj pa še malo razmigati v dolino. Ja. Pa dvakrat bomo pogledali, da bomo ključe sabo vzeli. Agregat je ugasnil. Ja, agregat je. Prav se je, elektrika je, sonček je svoje tudi naredil, tako da. To, smo vse povedali. Smo, ja. Zdajle pa počasi proti dolini. V glavnem, lepo, da ste ostali z nami do konca. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte, koga objemite, pa se kmalu vidimo. Čau. Čau.